V središču starodavnega trga Motnik je danes popoldne potekala prireditev nedeljsko popoldne v Botniku, kjer so se predstavili domači in gostujoči zbori in glasbene skupine. Društvo Utrip in v svojem imenu vas prav lepo pozdravljam. Želim, da se dobro počutite med nami. Lani ustanovljeno društvo smo si potihom želeli tudi tako srečanje, kot je današnje. Dosegli smo ga že iz vašo pomočjo, iz vašim odzivom na vabilo, tako da že vnaprej hvala. Čutimo pa danes tudi z domovino, ki ima jubilej, ki še tako potrebuje, da jo gradimo optimistično, veselo, in tudi tako, kot je, da jo ljubimo. Tam, glej, se razprostira domovina, lepa kakor paradiš. Zamoklo pesem pojejo gozdovi. Pojejo in se priklanjajo na lahko. Poigrava se burja s silnimi hrasti, kakor poletni veter žitom na polju. Tam, glej, se razprostira ravan, okopano v soncu. Iz zemlje same raste 100 tisočira luč. Na drevju tam ob cesti so veseli žarki, zlati cvetovi. Razlili so se preko široke ceste, žareča, bela reka se vije preko ravni. Bog našo nam deželo. Bog živi ves slovenski svet. Brate, vse, kar nas je sinov, sloveče matere. Žive naj vsi narodi, ki hrepeneje dočaka dan, de koder sonce hodi prepir in sveta bo pregnan. De rojak prost bo vsak. Ne vrak, le sosed bo mejak. Moje srci, tra-la-la.
nazaj bom spet prišel, sem jaz sam tiš za te. Jaz pa že bom se notar, da ne imam, ko še dni delala, pa da ne znam. Pričajo in teljave na dan, jutra moli bo dobro, še se ljudi se da, nosi veter bo stare hrba. Vrne bo zrti tebe, pa si zaleti, solce se naša polja zrti. Oh,